trenutna situacija se izboljšuje, pač s posvetom z zdravniško službo in z medicinskim stafom, ki jih imamo v klubu, pač smo se odločili, da to pauzo izkoristimo čim boljše, v bistvu za saniranje poškodbe kolena in zaenkrat sem optimističen, napreduje in enostavno je urnik ta, da vsaki drugi dan pač opravljam terapijo še v Mariboru. Definitivno za izhodišče, če gledamo konec, ni slab. Lahko bi bil boljši, lahko bi bil slabši, ampak enostavno za ostanek 4 točk se ne da nadoknaditi, še posebej, ker že v štartu bomo videli, da je že pred 2 tekmi veliko nosijo. Tako da priprave so bojo dolge in bo moštvo imelo več časa za pripravo, kot ga je imelo poleti. Vemo, da poleti so prišle okrepitve in enostavno poleti je zelo kratko obdobje za pripravo samega igralca in v bistvu za adaptacijo igralca na tekme, ki pa v Mariboru vemo, da takoj sledijo zahtevne tekme, kot so Evropa, vmes pride pol še prvenstvo in mislim, da se nam je tudi ta sprememba s prihodom novih igralcev nekako odražala rezultatsko. Ja, enostavno sem na razpolago, sem bil pripravljen, to je stroka vedla. Zdaj, oni so čutili, da je čas mogoče malo za svežino, neko spremembo. Mogoče nekako nam je manjkala ta povezanost na igrišču, ne, kar se je čutilo tudi rezultatsko, ampak vseeno, mislim, da smo vsi dobro delali, vsi smo si želeli dobrih rezultatov, enostavno nekako pride to obdobje nihanj, ki mislim, da zdaj, odkar sem jaz v Mariboru, so nihanja zmeraj obstajala, ampak to je nekako najdaljše trajajoče nihanje, ne, bom temu tako rekel, ker to se nam je poznalo na kakor se reče, na manjših tekmah in nekako motivacijo smo najdli, ko so bile tekme pomembne in tekme z višjega dela lestvica, ne, ampak potem pa je nekako zmanjkala motivacija za te manjše tekme. Ne. Način življenja mora spremeniti, prehrano mora spremeniti, pri teh letih je regeneracija drugačna, ne, in se treba nekako posvečati vsem dejavnikom, ne, pred treningom, po treningu in ko nisi na stadionu tudi, ne, vse je odvisno, kaj delaš doma, kako počivaš, spanje je zelo pomembno in mislim, da to zdaj ni neka velika znanost, mislim, da to bo moral počasi tudi mladi uveljavljati, ker ritem teh tekem je vse večji, vse težji in vse se nekako gre v fiziki stopnjuje, ne, in mislim, da bojo morali vsi počasi že kar zgodaj gledati in na prehrano, in na počitek, in odnos do samega, bom rekel, do samih svojih obveznosti biti zelo spoštljiv. No, definitivno razmišljamo nekako o trenerskih vodah, ne, in zdaj zaenkrat se probamo sredotočiti, dokler imam še pogodbo aktivno, igralsko, da se tu, da sem zbran in nekako prisoten, ne, kajti boljše čas za šolanje naprej in definitivno da nekako se vidim, da bi rad prvo začel pomagati v mladinski šoli, ne, da se nekako stvari tudi uredijo, ne, da nekako pripravimo te fante, kako bi rekel, da imamo kaj od njih, ne, da ko pridejo k nam, da že znajo in da v bistvu samo nadgrajujejo stvari. Ne. Vsem navijačem definitivno Maribora želim veliko zdravja, sreče in definitivno podpore spomladi, ki jo bomo potrebovali. Tudi če nekatere predstave niso bile na želeni ravni, vem, da smo lestvico dvignili visoko, ampak bi si želel te podpore za spomladi in mislim, da ne bomo razočarali.